Pozdravljene, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci. V našem studiu gostimo vodjo svetniške skupine SAB v svetu mestne občine Velenje, gospoda Rinko Mravljak, ki je tudi podžupanja mestne občine. Lepo pozdravljeni. Lepo pozdravljeni vam in vsem, ki me spremljajo najobje preko televizijskih sprejemnikov. Na redni skupščini območnega odbora DESUS Velenje ste ukinili ta območni odbor in ustanovili mestni odbor stranke Alenke Bratušek. To je pravzaprav tudi povod, da vas gostimo v našem studiu. Kako je torej svetniško skupino v svetu mestne občine Velenje, katere vodja ste? Res je, 6.9. smo na redni skupščini ukinili območni odbor DESUS Velenje. Moram reči, da so vsi prisotni glasovali soglasno za ukinitev. Razloge za to bom kasneje povedala. Vsi so podpisali tudi izstopne izjave iz članstva DESUS in kasneje na ustanovnem odboru stranke Alenke Bratušek so vstopili tudi vsi v to stranko. Naj povem, da nas je v tem trenutku prešlo v stranko SAB 5 odborov, velikih odborov, so pa še v postopku nekateri drugi. Kaj so tisti razlogi, da ste vstopili v to stranko? Zdaj, prvi razlog, ki ga bom tudi malo kasneje povedala, so seveda razmere v sami stranki DESUS in pa seveda odnos poslancev do družbeno-političnih vprašanj v naši državi. Da pa smo stopili ravno v stranko SAB, so pa razlogi naslednji. Ta stranka ima že v svojem programu, se zavzema za iste zadeve, za iste vprašanja, kot smo se mi. Torej, za upokojence, za starejše, invalide in pa tudi za ostale ranljive skupine. Poleg tega je manjša stranka in sprejeli so nas kot partnerje, ne samo zato, da bomo glasovali za njihove programe. In povedati moram, da v kratkem, že naslednji teden, gre celotno vodstvo, to se še ni zgodilo, v stranki DESUS se vsaj ne spomnim, da so nas povabili celotno vodstvo, razširjeno vodstvo, celoten izvršni odbor mestnega odbora SAB Velenje, da pridemo na skupni sestanek, kjer bomo dorekli še o programu in pa o vseh aktivnostih, ki jih bomo v nadaljevanju pač počeli v tej stranki. Ja, omenili ste, da ste bili nezadovoljni z odnosom v stranki DESUS na državni ravni. Kaj pa na lokalni ravni? Kako ste bili zadovoljni? Če smem, bi še dodala samo to, da se v okviru SAB-a se bo organizirala, to je za nas bilo najpomembnejše, seniorska organizacija, v katero bomo vključeni vsi bivši člani DESUS-a in pa seveda vsi v SAB-u, ki so stari nad 65 let. To je zelo pomembno, ker bomo pač lahko preko seniorske organizacije uresničevali naš program. No, naslednje vprašanje, kako smo zadovoljni na lokalnem nivoju, moram reči, da na lokalnem nivoju odlično sodelujemo že vrsto let z vladajočo stranko SD, pa tudi z vsemi dosedanjimi župani. Jaz zase lahko rečem, da sem kot podžupanja odlično sodelovala z bivšim županom mestne občine Velenje, gospodom Bojanom Kontičem. Prav tako odlično sodelujem tudi z aktualnim županom Petrom Dermolom. Preseneča me, da je tako mlad, kot je, ima izjemen čut do starejše generacije, do invalidov, do pomoči potrebnih. Tako da mi ne glede na to, kje bomo, zdaj smo pač v stranki SAB, bomo še naprej partnerji stranke SD na lokalnem nivoju, upam, da tudi na državnem, ker pač imamo sorodno program, sorodno politiko.
Ne glede na to, kje smo, mi smo še naprej isti ljudje in enako bomo delali v dobro starejših še naprej v mestni občini Velenje, pa seveda tudi na državni ravni. Bi izpostavili nekatere zadeve, projekte, s katerimi ste zelo dobro sodelovali na lokalni ravni? Zdaj ne bi ravno naštevala tistih projektov pa programov, ki smo jih mi samo podprli. Nosilci so bili seveda SD. Smo jih pa podprli zaradi tega, ker imajo tudi oni posluh do naših vprašanj, do vprašanj, kako živijo starejši v naši lokalni skupnosti. Moram reči, da sem kar ponosna na to, kar smo dosegli oziroma kar smo skupaj naredili z, predvsem moram reči, z županom. In sicer pomoč na domu. Naša želja je bila, da pomoč na domu ne damo koncesionarju, ki seveda te storitve podraži ne samo za uporabnike, ampak tudi za mestno občino Velenje, ampak da najdemo javni zavod, ki bo upravljal te storitve. In moram reči, župan je bil tudi enakega mnenja in danes imamo pomoč na domu, ki ga izvaja dom za varstvo odraslih, ki je tudi javni zavod. Zelo pomembno se mi zdi tudi sistemsko financiranje društev upokojencev, to so naši ljudje, to so, da lahko prostovoljno društvo, ki ima hkrati tudi značaj humanitarne organizacije, opravlja svoje poslanstvo. Ponosni smo pa predvsem na prenovo doma za varstvo odraslih, ki se bo tem času pričel. Tu pa moram reči, da smo prav mi, bom rekla, z našim apelom, z našo prošnjo na vladi Republike Slovenije pri ministru dosegli, da je prenova doma bila umeščena med prioritete, med prioritetne projekte na tem področju. In tudi tu moram reči, da je župan Peter Drmol takoj sprejel oziroma podprl to. Takoj je navezal tudi stike z direktorico Doma za varstvo odraslih in pa potem z pristojnim ministrom na vladi. Veste, da je potrebno tudi na lokalni skupnosti imeti za to posluh. Treba je tu še bilo marsikaj tudi postoriti, preden se bo začela nadgradnja oziroma prenova. In zakaj to govorim? Zato, ker so zopet bili nekateri proti in imeli so druge interese, da bi ta dom ne prenovili in gradili novega z koncesionarjem. Tudi to bi podražilo te storitve stanovalcem v tem domu, pa ne nazadnje tudi za vse občine, ki imajo tiste občane v tem domu, ki si sami ne morejo plačati teh storitev. Zato, da to se mi zdi izjemen dosežek, da bomo končno vendarle tem ljudem omogočili dostojno bivanje v tem domu, ki pa po moje ni ustrezal več ne tehničnim, ne socialnim, pa tudi ne zdravstvenim pogojem. Torej, na lokalni ravni ste bili zadovoljni z delovanjem in odnosom do vas. Kaj vas je pa na državni ravni pri Desusu tako zmotilo, da ste izstopili iz stranke in celo ukinili ta odbor v Velenju? Vse že sami veste, da je na državni ravni z Desusom nekaj hodo narobe. Poslanci glasujejo za sporna kadrovanja, poslanci glasujejo za sporne zakone, celo protiustavne zakone in uredbe, podpirajo razkroj demokratične družbe, pravne države, medijske svobode, svobode govora in jaz kot državljanka Republike Slovenije, pač ki spoštujem ustavo Republike Slovenije, pač tega enostavno ne morem prebaviti. Zato sem opozarjala vse skozi v svetu stranke, bila sem tudi članica sveta stranke Desus.
in apelirala na poslance, da naj vendarle se ne skrivajo za izgovorom, da glasujejo po svoji vesti. Namreč dali so tudi to zavezo, da bodo glasovali za blaginjo državljank in državljanom in da bojo branili in ravnali v skladu z ustavo Republike Slovenije. No, kot vidite, tudi vse do danes se pač ne premaknejo, zakaj vedo to oni. Razlog je bil pa tudi v sami stranki. Namreč v naši stranki več ni prave demokracije, tudi na samem svetu stranke sem doživela zelo neprijetno zadevo, ko sem se zavzemala za zakon o demografskem skladu, ki ga je želela vlada sprejeti oziroma ga je dala v obravnavo parlament. Torej, to je bila pika na i, prav ta zakon o demografskem skladu. Ja, ravno zakon o demografskem skladu je bila pika na i. Namreč zakon o demografskem skladu ne predstavlja vzdržnosti pokojninskega sistema za tiste, ki se bodo upokojevali čez 20 ali 30 let. Ta zakon je bil napisala ga je prav stranka Desus in je bil leta 2018 celo na vladi Mira Cerarja usklajen zakon. Naši poslanci so od tega odstopili. Žalostilo me je tudi to, da je nov predsednik Ljubo Jasnič napisal nam, članom sveta, da pač nimamo druge izbire, ker je pač prepozno, ker je bil ta zakon v dveh branjih že potrjen, da se pač sprejme ta zakon in da se bo pač v parlamentu ta zakon tudi strani naših poslancev potrdil. To me je zelo razžalostilo in sem napisala potem sem tako njemu kot celotnemu vodstvu, poslancem in pa tudi članom sveta, namreč bila sem bolana, se nisem mogla osebno udeleževati teh sestankov in sem jim pač pisala in doživela sem neprijetno presenečeno, da me je zelo malo članov sveta pri tem podprlo, so me podprli, ampak zelo malo. Bil je pa tudi od članice sveta iz mestnega odbora Ljubljana, ki je nekoč kandidirala celo za poslanko in za županjo mestne občine Ljubljana, da naj me predsednik pri tem vendarle utiša. Oprostite, v taki stranki pač, ko se zavzemaš za upokojence, ko se zavzemaš za nekaj dobrega, da te želi nekdo utišati, pač nima več smisla, da delujem, niti nimam volje in zato sem potem na skupščini dala odstop s funkcije predsednice, izstopila sem tudi iz stranke, odstop iz funkcije so dali tudi vsi člani izvršnega odbora, tudi oni izstopili iz stranke in dali smo možnost članom in članicam, da se odločijo, kako se bodo pač odločili oni in tudi oni so soglasno izstopili iz stranke, glasovali za ukinitev odbora in ustanovitev kasneje potem za mestni odbor SAB. Kako je v svetu mestne občine Velenje? Torej ste že ustanovljeni kot stranka Alenke Bratušek oziroma odbor ja. In pa kaj mogoče na koncu poveste gledalkam in gledalcem oziroma na nazadnje svojim volivkam in volivcem? Ja. Ja, v svetu mestne občine Velenje, županu smo že posredovali obvestilo, da več nismo svetniška skupina Desos, ampak svetniška skupina SAB, to nam zakonodaja omogoča. Zdaj, kaj želim povedati, predvsem bi želela to, najprej se zahvaliti vsem članom in članicom, ki so pristopili v mestni odbor SAB. Se jim želim zahvaliti za zaupanje, hkrati je to moja velika obveza in odgovornost, da se bom zavzemala za njih, in seveda ne samo za njih, za vse starejše in za vse, ki so pomoči potrebni, zlasti za upokojence. Morate vedeti, da vsi, ki so prišli v našo stranko, si ne želijo veliko. Želijo si dostojnega življenja, želijo si dostojnih pokojnin, dostojnega staranja in zato se bom zavzemala.
Povabila bi tudi mlade, namreč naša dolina je pred velikimi izzivi in potrebovali bomo tudi mlade. V tej stranki namreč imamo tudi organizacijo mladih. Skupaj bomo verjetno v Velenju lahko dosegli še več za dobro ljudi na državni ravni, za državljanke in državljane in pa seveda za naše občanke in občane. Hkrati pa, ker naj jo čas preganja, bi želela vsem Velenčankam in Velenčanom čestitati ob prazniku Mestne občine Velenje in upam, da nam bo v bodoče lepše, predvsem pa moramo menjati to škodljivo politiko. Jaz sem za demokracijo in za spoštovanje človekovih pravic, ne za avtokracijo. To. Hvala lepa za ta pojasnila, uspešno naprej. Hvala tudi vam, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, za pozornost. Lepo se imejte še naprej.